Vse, kar pride hip pred eno ličnostjo, da se vtisne v razmehčan beton. Ti. Prstni odtis in tvoj up in sen. Iz oči v oči s čistokrvnim zanikanjem. Kakršen si, boš vedno tak. Izgubljen za tisto, kar bi nekoč lahko postalo zanesljivo. Zadaj za teboj ni nič, spredaj pred teboj ni nič. Kakor križ od shoda do zahoda in počez. Raztelešena žival in brinove jagode razsute naokoli.